Glasba Čau. Evo, mladi Belokranjci smo pred kratkim posneli nov video spot za pesem Hišna številka 103 skupaj z ekipo Volks TV Slovenija, katere bi res zelo rad pohvalil. Skratka, s tako ekipo je dela namreč fantastično. V spotu igrata tudi dva zelo dobra prijatelja in igralca, Jasna Koljaj ter Dejan Krajnc. Več pa kmalu v video spotu. Čau! Svišno številko 103.